Multivitaminski pripravek. Multivitaminski pripravek, pač že beseda pove, vsebuje več vitaminov, vrsto vitaminov. In če ti pogledaš sestavo, lahko ugotoviš, da skupaj sedijo vitamini, ki se sploh ne marajo. Ne. Recimo, poglej, izjemno moden je vitamin D, ne, ki se ga jemlje posamično ali v kombinaciji z A vitaminom. Nenavadno. Kombinacija AD je nedopustna, zato ker se popolnoma izničita. Ne dobiš nič od A vitamina in ne dobiš nič od D vitamina. Potem so kombinacije B12, vitamini A, E in C. Ne grejo skupaj.